plus de bouclier à toi là, c'est allé. Oh. Gotovo je. Wow, hudo! Ja. Kje si ukradil? Nisem ukradil, ročno prek interneta. En model dela replike žoka, ne? In je redil isto žogo kot iz leta 2001. Čist hudo. Veš, kjer je to žoga? Tu žoga, s kjer je dal Mladen Rudonja gol. Ja, leta 2001 za prvo uvrstitev slovenske reprezentance na svetovnem prvenstvu. Ja, vem, no. To bude stari, jo? Hudo. A ni hudo, to je zbirateljski predmet v bistvu. Ja, ej. A lahko samo enkrat? Ha? Kaj bi probil? Daj no, ja, valjda, ja. Sestero, a? Ja, vsej hodnik je gladek pa navnač, a? Enkrat, no. Ja, daj, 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 okej, okay, čaki, čaki, ja. Okej, okay, daj. Čaki, daj. Čaki! Ja, čakam, no. Ja, tu, kudo. Čakaj, vdel. Ja, no, ja. Luka Langerholz, razdalja 25 metrov do gola. Strelja in... Pa je si... Kaj je s tabo? Po moj sem si zapestil na nogi zlom. A si ti brcnu to žogo? Ma... Pa ne! To je krogla za bowling! Ti pa to brcaš, vodeče, ko bo da si nikaj opraskala. Oh yeah. Pripa noter. Butter brcnu žogo.